sem Anabel in tole je 24 vprašanj o meni. Ime mi je Ana, do imena Anabel pa sem prišla tako, da ko sem izbirala, pod katerim imenom bom nastopala, mi je moja mami, ki se ukvarja z energijami, predlagala to ime in očitno je že bilo prav. Vse se zgodi z razlogom. Ni ravno vir sreče, je pa fino, če ga imaš, tako da mi pomeni pač, ja, da ga imam, da se lahko preživljam. Itak me pa usrečuje druge stvari, torej ljubezen, zdravje, družina. Sem samska in ne, nimam dovene simpatije. Ko sem šla enkrat v Gardaland in sem izpoti nazaj pač domov, me ful navecati šal in sem, nisem mogla iti pač ven, na petrol ali pa bilo kam in sem se polulala v plastenko na avtobusu. Don't ask me how, ampak mi je uspel. Verjetno si moj bivši. Kobilic. Najprej se ustanem, čeprav ne želim priznati, pogledam valjda prvo na telefon, potem pa nujno kava. Vsa zelenjava, ampak recimo, da brokoli. Nazadnje sem jokala zaradi bivšega. Da se dobimo pri meni ali pa recimo, da gremo na kakšno pijačo in da se podružimo in da potem pošimpamo vse in ja. Spetno sem se začela ukvarjati pri 14-15, ko sem tudi napisala prvo pesem. Moj prvi komad je bil Moje simpatije, ki sem imela na morju. Ja, igram klavir, ukulele in pa kitaro. To je težka, ampak izbira med Taylor Swift in The 1975. Najlepši. Nora je misel. V življenju, ampak ponovadi vse črpam iz neke ljubezenske tematike. Tega pa ne smem povedati. To sicer ni bil moj najbolj neprijeten intervju, ampak ko sem jaz mogla intervjuati Damjana Murka. In takrat je pač bilo zelo neprijetno, no, tako bom rekla. Z enim, ko imam mišice, da bi mi lahko naredil kako barako, torej Čale, Sale ali pa Žan Serčič. Da so kroksi fashion. Ne, nikoli nisem. Svoje mnenje zadržim raje zase in potem to doma opravim. Nazadnje sem se zlagala svoji mamici, ko sem rekla, da sem pojedla tisto solato, ko mi je jo dala en teden nazaj, ampak v resnici nisem pojedla in sem jo tako dala v hladilnik, tako da sem potem mogla vrš stran. Tako da najlepša hvala za vprašanje, upam, da ste kaj več izvedeli o meni. Se vidimo v naslednjem videu.